Ko sem se vrnila iz potovanja iz tujine, sem seveda najprej zelo zbolela. Moj prvi klic, no, poleg mamice in očeta, je bil klic k Ireni, a ne Irena. Tako je. In moje vprašanje je bilo, kaj naj naredim, prehlajena sem. In je Irena rekla, to je zdaj en poseben letni čas, ne? Tako. Ja. Jesenski letni čas, aktivna pljučka prinesejo zanimive težave z zaslezenostjo, s polnimi nosovi, Ja. s cmokom v grlo, Ja. bolečim grlom. Ja. Potem pridejo bronhitisi, Ja. nadaljevanje pljučnice, težave s kožo, skratka zelo, zelo neprijetna zadeva. No, in ker so recepti, ki mi jih je Irena zaupala pri meni, zelo delovali, sva se odločili, da bi bilo to pametno podeliti z vami Tako vsemi. je. In sicer vabiva vas na spletno predavanje, ki bo brezplačno, 20. 9., to je september ob 9. zvečer. Prijavite se lahko pa na povezavi, ki jo najdete, ne vem, zgoraj ali pa spodaj pod tem videoposnetkom. To je to. Irena, imaš še kakšen hiter napotek ali boš prišparala vse za pol? Bomo vse koristne informacije, res koristne, uporabne, predvsem pa enostavne, Ja. podali takrat, vabljene. Ok, se vidimo. Hvala. Čau!